Mala duša in sonce. Nekoč, v trenutku večnosti, je bila mala duša, ki je rekla Bogu: "Vem, kdo sem." In Bog ji je odvrnil: "Čudovito, kdo pa si?" In mala duša je vzkliknila: "Svetloba!" Bog se je na široko zasmejal in glasno potrdil: "Tako je, svetloba si." Mala duša je bila presrečna. Spoznala je namreč to, kar naj bi spoznale vse duše v kraljestvu. Je dejala mala duša, to je pa res super. A kmalu to, da je vedela, kdo je, ni več zadostovalo. Mala duša je v sebi začutila nemir in želela si je biti to, kar je bila. Zato se je mala duša vrnila k Bogu, kar ni slaba zamisel za vse duše, ki si želijo biti to, kar v resnici so, in mu dejala: "Zdravo, Bog, ali je v redu, da sedaj, ko vem, kdo sem, to tudi postanem?" In Bog jo je vprašal: "Hočeš reči, da si želiš postati to, kar že si?" "No," mu je odvrnila mala duša, "eno je vedeti, kdo sem, nekaj čisto drugega pa je to, da to tudi dejansko sem. Hočem, da začutim, kako je biti svetloba." "Pa saj si že svetloba," je z nasmeškom ponovil Bog. "Vem, ampak jaz hočem vedeti, kakšen občutek je to," je vztrajala mala duša. "No," se je zahihital Bog, "to bi verjetno moral že pričakovati. Že od nekdaj si prava pustolovka." Na to se je izraz Boga spremenil. "Le ena težava je." "Kakšna?" je vprašala mala duša. "Svetloba je vse, kar je, nič drugega ne obstaja. Ustvaril sem namreč samo to, kar si, zato ni ravno enostavnega načina, kako lahko sebe doživiš kot to, kar si. Ni je namreč stvari, ki je ti ne bi bila." "Ah," je rahlo zmedeno zavzdihnila mala duša. "Poglej," je dejal Bog, "ti si kot sveča v soncu. Že res, da si v njem, skupaj z milijoni, nešteto milijoni ostalih sveč, ki tvorijo sonce. A sonce brez tebe ne bi bilo več sonce." "Oh, ne, to bi bilo potem sonce brez ene od svojih sveč. In to sploh ne bi bilo več sonce, saj ne bi več tako močno sijalo. A kako spoznati sebe kot svetlobo, če pa si obdan svetlobo? To je zdaj vprašanje." "Ja," je poskočila mala duša, "ti si Bog, izmisli si nekaj." Bog se je ponovno zasmejal in odvrnil: "Sem si že, ker sebe ne moreš videti kot svetlobo, ko si v svetlobi, te bomo obdali s temo." "Kaj je to tema?" je vprašala mala duša. Bog je odvrnil: "To je tisto, kar ti nisi." "Me bo strah teme," je zastokala mala duša. "Samo, če si boš tako izbrala," je odgovoril Bog. "V resnici se nimaš ničesar bati, razen
če se odločiš drugače? Vse skupaj si samo izmišljujeva, veš? Pretvarjava se. Oh, je vzkliknila mala duša, ter se v trenutku počutila bolje. Nato ji je Bog razložil, da se bo, zato da bi lahko neko stvar izkusila, pred njo pojavilo nasprotje te stvari. To je velik dar, je dejal Bog, drugače neke stvari sploh ne bi mogla spoznati. Ne bi mogla spoznati toplote brez mraza, zgoraj brez spodaj, hitro brez počasi. Ne bi mogla vedeti, kaj je levo brez desne, tukaj brez tam, sedaj brez potem. Zatorej, je zaključil Bog, takrat, ko si obdana s temo, ne stiskaj pesti, ne povzdiguj glasu in ne preklinjaj teme. Bodi raje svetloba v temi in se ne jezi zaradi tega. Tako boš vedela, kdo v resnici si. Tako kot tudi vsi drugi. Naj bo tvoja svetloba tako močna, da bodo vsi vedeli, kako posebna si. Se pravi, da je v redu, da tudi drugi vidijo, kako posebna sem, je vprašala mala duša. Seveda, se je zasmejal Bog, več kot le v redu. A zapomni si, da to, da si poseben, ne pomeni, da si boljši. Vsi smo posebni, vsak na svoj način, čeprav jih je veliko to že pozabilo. Šele, ko boš ti spoznala, da je prav, da si posebna, bodo tudi drugi spoznali, da je v redu, da so posebni. Je dejala mala duša in začela plesati, poskakovati, se smejati in vriskati od veselja. Posebna sem lahko, kolikor hočem. Tako je, in to že v tem trenutku, je odvrnil Bog, ki je plesal, poskakoval, se smejal in vriskal skupaj z malo dušo. Kateri del posebnega pa si želiš biti? Kateri del posebnega, je ponovila mala duša. Ne razumem. No, je razložil Bog. Če si svetloba, si nekaj posebnega in to, da si poseben, v sebi vsebuje veliko različnih delov. Nekaj posebnega je, če si prijazen. Nekaj posebnega je, če si ljubezniv. Nekaj posebnega je, če si ustvarjalen. Nekaj posebnega je, če si potrpežljiv. Se spomniš še kakšnega drugega načina, kako si lahko nekaj posebnega? Mala duša je za trenutek molče obsedela. Veliko je načinov, kako si lahko nekaj posebnega, je nato vzkliknila mala duša. Nekaj posebnega je, če si pripravljen pomagati. Nekaj posebnega je, če znaš biti prijatelj. Nekaj posebnega je, če si uvideven do drugih. Res je pritrdil Bog. In ti si lahko katerokoli od teh stvari ali pa katerikoli del posebnega si želiš biti v vsakem trenutku. To pomeni svetloba. Vem, kaj hočem biti, je z velikim navdušenjem naznanila mala duša.
si biti tisti del posebnega, ki mu pravimo odpuščanje? Ali ni nekaj posebnega, če znaš odpuščati? Oh, seveda je Bog potrdil mali duši. To je nekaj zelo, zelo posebnega. Prav, je dejala mala duša, to hočem biti. Hočem odpuščati. Sebe hočem izkusiti kot odpuščanje. V redu, je odvrnil Bog. Toda nekaj moraš vedeti. Mala duša je postajala že rahlo nestrpna. Vsakokrat so se pojavili neki zapleti. Kaj pa? Je zavzdihnila mala duša. Nikogar ni, komur bi lahko odpustila. Nikogar, je nejeverno odvrnila mala duša. Vse, kar sem ustvaril, je popolno. Niti ena sama duša v celotnem stvarstvu ni manj popolna kot ti. Ozri se okoli sebe. V tistem trenutku je mala duša spoznala, da se je okoli njiju zbrala ogromna množica. Prišle so duše od daleč in blizu, iz vsega kraljestva. Slišale so namreč za nenavaden pogovor male duše z Bogom in vse so hotele slišati, o čem se pogovarjata. Ko je videla neštete druge zbrane duše, se je mala duša morala strinjati z Bogom. Nobena ni bila manj čudovita, manj sijajna ali manj popolna kot mala duša sama. Pogled na zbrane duše je bil tako osupljiv in njihova svetloba tako sijoča, da je mala duša komaj gledala. Komu torej odpustiti, je vprašal Bog. Joj, to sploh ni več zabavno, je zagodrnala mala duša. Sebe sem hotela doživeti kot nekoga, ki odpušča. Hotela sem spoznati, kakšen je občutek tega dela, posebnega. In tako je mala duša spoznala, kakšen naj bi bil občutek, če si žalosten. V tistem trenutku pa je k njej iz gruče duš pristopila prijateljska duša in rekla: ne skrbi, mala duša, jaz ti bom pomagala. Res, je zasijala mala duša, kako pa? Ja, dala ti bom nekoga, komur boš lahko odpustila. Res? Seveda, je zacvrčala prijateljska duša. Pridem lahko v tvoje naslednje življenje in naredim nekaj, za kar mi boš lahko odpustila. Ampak zakaj? Zakaj bi storila to zame? Je vprašala mala duša. Ti, ki si bitje tako neverjetne popolnosti. Ti, ki tako močno vibriraš, da se okoli tebe ustvari tako močna svetloba, da te komaj gledam. Le čemu bi hotela svoje vibracije tako upočasniti, da bi tvoja močna svetloba postala temna in gosta? Le čemu bi ti, ki si tako lahka, da plešeš po zvezdah in se po kraljestvu premikaš hitrostjo misli, prišla v moje življenje in se naredila tako težko, da bi lahko storila tako slabo stvar? Enostavno, je odvrnila prijateljska duša. To bi storila zato, ker te imam rada. Malo dušo je odgovor vidno presenetil.
Ne bodi tako začudena, je dejala prijateljska duša. Tudi ti si že storila to zame, se ne spominjaš? Oh, midve sva že plesali skupaj velikokrat. Vseh velikih in vseh starostnih sva že plesali. Skozi ves čas in na številnih krajih sva se že skupaj igrali. Samo spomniš se ne. Obe sva bili že vse, bili sva zgoraj in spodaj, levo in desno, bili sva tukaj in tam, sedaj in potem. Bili sva moški in ženska, dobro in slabo, obe sva bili tako žrtev kot zlobnež. Skupaj sva se našli že velikokrat, vsaka je drugi prinesla natanko tisto popolno priložnost, da sva lahko izrazili in izkusili to, kar sva v resnici. In tako je nadaljevala z razlago prijateljska duša. Bom prišla v tvoje naslednje življenje in tokrat bila tisto slabo. Naredila bom nekaj resnično groznega, tako, da boš lahko doživela sebe kot nekoga, ki odpušča. Kaj pa bo storila? Je vprašala mala duša, rahlo boječe. Da bo tako grozno? Oh, je pomežiknila prijateljska duša in odvrnila. Se bomo že spomnili nečesa. V tistem pa se je prijateljska duša zresnila in tiho rekla. V nečem imaš pa prav, veš? V čem pa? Je hotela vedeti mala duša. Svoje vibracije bo morala zelo počasniti in postati zelo težka, da bom lahko storila to, ne tako prijetno stvar. Morala se bom pretvarjati, da sem nekaj čisto drugega in zato bi te prosila, da storiš nekaj zame. Oh, karkoli, je zavpila mala duša in začela plesati in peti. Lahko bom odpuščala, lahko bom odpuščala, lahko bom odpuščala. Nato pa je mala duša opazila, da prijateljska duša le molči. Kaj je? Je vprašala mala duša. Kaj lahko naredim zate? Takšen angel si, da si pripravljena storiti to zame. Seveda je ta prijateljska duša angel, se je vmešal Bog. Vsi smo angeli, zavedno si zapomni, pošiljam ti samo angele. Mala duša je še bolj kot kdajkoli poprej želela ugoditi prošnji prijateljske duše. Kaj lahko storim zate? Jo je ponovno vprašala mala duša. V trenutku, ko te bom prizadela, je odvrnila prijateljska duša. V trenutku, ko ti bom storila najhujšo mogočo stvar, v tistem trenutku. Ja, jo je prekinila mala duša, ja. Prijateljska duša je nadaljevala še s tišjim glasom. Se spomni, kdo sem v resnici. Oh, bom, je zakričala mala duša, obljubim, vedno se te bom spominjala takšne, kot si sedaj, v tem trenutku. V redu, je dejala prijateljska duša, kaj ti veš, tako močno se bom pretvarjala, da bom to tudi sama pozabila. In če se me ne boš spomnila takšne, kot v resnici sem,
se morda sama še dolgo, dolgo ne bom mogla spomniti. In če bom jaz pozabila, kdo sem, boš morda tudi ti pozabila, kdo si, in tako bova obe izgubljeni. Potem bo morala priti neka druga duša, da naj jo spomni, kdo sva. Ne bova izgubljeni, je mala duša ponovno obljubila. Spomnila se te bom in zahvalila se ti bom za čudovito darilo, ki mi ga boš dala. Priložnost, da doživim sebe kot to, kar sem. In tako je bil dogovor sklenjen. Mala duša se je podala v naslednje življenje, navdušena, da je svetloba, kar je bilo nekaj zelo posebnega, in navdušena nad tem, da je tisti del posebnega, čemur pravimo odpuščanje. In mala duša je nestrpno čakala, da bo lahko izkusila sebe kot odpuščanje in da se bo lahko zahvalila tisti drugi duši, ki ji bo to omogočila. In v vsakem trenutku, ko je v njeno novo življenje stopila nova duša, naj si je ta duša prinesla veselje ali žalost, še posebno, če je prinesla žalost, je mala duša pomislila na to, kar je dejal Bog. Zavedno si zapomni, se je nasmehnil Bog. Pošiljam ti samo angele. Pošiljam